policija, prosim. Ja, dober dan, jaz sem Darja Mlinarič, stojim tule pri Vtiku 75. Jaz sem obdolžena, da sem eni gospe vzela denar in želim preiskavo sama, ker se mi zdi, da me obtožujejo tega. Takoj zdaj? Takoj, prosim, če prije ena policija. Želim, da se naredi preiskava mene in mojega avtomobila, ker nočem da... Kako pa reka, da se vi pišete? Mlinarič, Darja. Mlinarič. Darja. Ja. Dok se ne bi se lepo, a niso policisti to? Lejte, lepo prosim, jaz kličem za sebe policiste, ker želim preiskavo avtomobila in ne, mene. Zanima me, če so policisti na kraju. So, ja, pa noče so, ampak noče. Potem gospa pristopite do njih. Sem že in je zavrno preiskavo. Kaj so vam naredili? Zavrno je preiskavo. Kaj želite prijaviti? Pa dobro, ne. Gospa, tukaj gre za obtožbo, da sem gospej vzela denar. Jaz hočem, da se preišče moj avto in jaz, ker jaz nisem vzela nobenega denarja. In jaz želim preiskavo. Gospa, policisti so na kraju in bo povedali, kakšne so njihove pristojnosti. Ampak to, kar navajate, ne gre za kaznivo dejanje, ampak gre stvar na zasebno tožbo. Policisti pa vozila brez odredbe sodišča ne morajo preiskati. To sem vam verjetno tudi na kraju razložil. Je, ja. V redu? Evo ga. In to je to. Komodarna, avto moja. Svidenje. Na gobčnik imate oba. O, lega. O, živijo. Dobar dan. Ne bilo potrebe, drugač. Lahko je znok, kot njim fan. Kaj se dogaja? Prosim. Lahko je znok, kot njim fan. Pa se ti osedla, pa sem ga pogovarjala. Prav, a se ti lahko osedla, pa se pogovarjala? Ne bom vam nič naredil, sam pogovarjala. Ja. Ne bi bitla. Ta voda je še od liste, ali? Ne vem, to je vaš junak dal, tako da to ni naše. Hvala, drugač, za pozornost. Je že, ne da bo. Zakaj je to sprašujete, če rekla, da se dobro počuti? Ne bom se več zadovoljala, da se dobro počuti. Ti bližiš njimi. Ma brez veze, se to vse fake. Kar dela je bolj šit. Bolj da neha, drugač bo hudo. Pardon. Ni, da ne gre, da ni to nasilje zgodilo, ampak so zarirane zadeve, kaj ne prijavljajo, zato da bodo zabudi tudi na namen, da bodo bil sin prodavati tudi doma. Tako smo pa začeli zadeve razvršiti, zdaj se bi bilo zapravljali, tako je lahko skupina ljudi, ki je vse to je. Ona je pa hodil, padla mi vtor, z vsemi tudi propagandami antičnih in so. Ta tipična šola, ki se vidijo, da je na katero se zgovarja, da se vidijo, zakaj se gre, in ona to si razlaga na popolnoma
hodniku. Ne, ona nije agresivna, ima te podhodnike, ki smo zdaj skupaj spalali. Ima agresivno. Ima posebno. Vidite s tim? Ja, ima to se zdrava. Ima agresivno, da spada na to. Zelo. Ima te kakšne poškodbe. Ja, tukaj. In da se je tako zgodilo. Tri ure nazaj. Tri ure nazaj. Tako, tako. Ani Dimitri smo zdaj pogovarjali. Mislim, da je to zasedom pogovor med zdravnikom pa pacijentom. Tako da prosim... On je pacijent. On je moj pacijent, ki je poškodovan, jaz sem pa zdravnik. Tako da prosim, če me poslušujete in se med tim spoznate. Da se lahko mi razupno sredljega, da se je po stopte tam legorni. Tako da prosim.